Pred dobrim mesecem in pol je skupina entuziastov v Sloveniji zagnala digitalni sledilnik za virusom SARS-CoV-2, ki povzroča epidemijo COVID-19. Gre za statistično modeliranje in računalniško simulacijo za spremljanje razmer epidemije. Javnost in gotovo tudi zdravstveno stroko je ta poteza res prijetno presenetila. Kakšna je bila motivacija v ozadju te poteze, Luka Renko in pa dr. Aleš Jakulin, vidva sta središčna točka tega sledilnika? Kaj lahko rečeta? Ja, sledilnik je nastal v bistvu iz odprte zbirke podatkov, ko sem jo jaz začel zbirati čisto za svoje potrebe v Google Docs datoteki, zato da bolj zastopil eksponentno rast in razvoj epidemije. Potem sem pa to objavil na Twitterju, Facebooku in kar naenkrat se je zbralo kar nekaj ljudi, ki jih je ta ista stvar zelo zanimala, so začeli prispevati. Tako da po kakšnem tednu je kolega Miha Kadunc potem dal iniciativo, da odpremo Slack skupino, in tam se je v bistvu kar naenkrat znalo tam prek 30 ljudi, ki smo začeli sodelovati na teh podatkih. Tako da v bistvu, in to so zelo različni profili, ljudi, ki se prej nismo poznali večinoma, in pridružilo se še nekaj razvijalcev in tako je nastala tudi spletna stran te vizualizacije in pa v bistvu kar nekaj ljudi, ki so razvijali modele. Dr. Jakulin, vi ste tudi del tega možganskega trusta, zelo pomemben član te skupine. No, mislim, so verjetno drugi še bolj aktivni kot sem jaz, ne bi se prav posebej izpostavljal. Je pa to tematika, ki me že dolgo zanima, se pravi, kako pravilno uporabiti podatke, kako podatke boljše povezati z modeli, simulacijami, kako jih prikazati, tako da bo javnost tudi razumela, kaj se dogaja, da se bomo lahko orientirali po teh podatkih. In te podatke so v bistvu dosti bolj taki trdni, no, kot pa neka mnenja, ki se potem tam primerjajo. Tako da, po moje, bomo kot družba bolj delovali, če bomo v večji meri uporabljali podatke. No, kot nekako zgleda iz te skupine, ste to skupaj predvsem ljudje tehnične in pa naravoslovne usmeritve in, kot je treba povedati, v teh danih razmerah vsi delate pro bono, ne. Kaj vas v bistvu združuje, ne? Do takega načina interaktivne znanosti in interaktivne skupnosti nismo poznali pri nas. Mislim, združuje nas točno to, da pač se zavedamo, da za obvladovanje te epidemije rabimo dobre in zanesljive podatke, zato da lahko zastopimo, kaj se dogaja, da lahko iz teh podatkov zberemo in razvijemo modele in napovedi, ki lahko potem na koncu pomagajo pri odločanju. Zdaj, sledilnik je nastal zgolj iz potrebe po boljših podatkih, tako da in dokaz, da odprti podatki lahko ustvarjajo tudi odprto skupnost. Zdaj, ni pa to zdaj nekaj toliko novega, tudi v slovenskem prostoru, take skupnosti tudi v Sloveniji so obstajale, recimo nekoč Kiberpipa je združevala tako naravoslovno, družboslovno sceno okoli odprtokodne hekerske skupnosti, kulturni center. Tako da ta združevanja se, mislim, da kar dogajajo, mogoče v manjšem obsegu, kot mogoče trenutno delamo v nekem sledilniku. Ja, dr. Jakulin, se vi strinjate s tem? Se strinjam pri tem, da mogoče kar je zanimivo pri celi zadevi je to, no, da v preteklosti so se skupnosti sestavljale predvsem okrog nekih fizičnih lokacij in fizičnih dogodkov, medtem ko tukaj smo pa v bistvu virtualno, nismo se še nikdar srečali. Jaz, na primer, tudi zdaj nisem niti v Sloveniji. Tako da, in ravno to je zanimivo, da v marsikaterem pogledu lahko, kljub temu, da smo v bistvu virtualna skupnost, delujemo lahko celo hitrejše, kot bi, če bi dejansko se dobivali na fizičnih srečanjih. Bi pa omenil še to, da dejansko tukaj ne gre samo za tehnično in naravoslovno znanje, gre tudi v bistvu za družboslovno, ker v končni fazi za to, da bojo ljudje vedeli, kaj mi počnemo, to zahteva družboslovno znanje. Da bomo te zadeve predstavili na način, da jih bo čim več ljudi razumelo, tudi zahteva družboslovne znanje. Tako da to je projekt, ki je zelo, zelo interdisciplinaren. Tukaj zraven imamo tudi družboslovce, ki so zelo pomemben del celotnega projekta.
Kako pa zajemate podatke, ki jih obdelujete, da zadostijo recimo neki zanesljivosti? Ja, mi od začetka smo se zanašali predvsem na objave NIJZ-ja ob 2. uri, takrat je novinarska konferenca in pa z objav medijev. Danes pa večino podatkov dobivamo direktno iz Ministrstva za zdravje preko sodelovanja z dr. Bejovićevo, tako da nam ona posreduje svoja dnevna poročila. Še vedno pa so to v strukturirani, polstrukturirani obliki, tako da rabijo obdelavo. To pomeni, predvsem za nas to pomeni, da jih je treba uvrstiti v enotni podatkovni model, ki zagotovi, da so podatki zajeti v isti uri, da so res primerljivi med seboj, da so na tako imenovanem skupnem imenovalcu. Še vedno te podatke o lokalnih žariščih dobivamo tudi prek medijev, pa v bistvu prek skupnosti. In pač tukaj moramo pa dodatno preverjati, da imamo več virov, te vire pa tudi beležimo, dokumentiramo. Zdaj, naš podatkovni model predvsem zagotavlja, da lahko neko metriko, recimo na hospitalizirani ali pa na respiratorju, spremljamo skozi čas, se zajamemo na enoten način. Zdaj pa, ker ti podatki niso vedno vsi na voljo, recimo o sprejemu v bolnišnico podatek se ne objavlja, ga mi lahko z logičnim sklepanjem izpeljemo iz ostalih podatkov. Tako da mi nudimo naši skupnosti in vsej javnosti določene podatke, ki niso na voljo prek teh javnih objav, ampak jih mi v bistvu lahko izpeljemo iz našega podatkovnega modela. Tako da to je predvsem pomembno, zato da lahko potem razvijamo boljše simulacije modela in napovedi na podlagi teh podatkov. Se te podatki nenehno osvežujejo, dr. Jakulin, kar je seveda pomembno recimo za javnost? No, v bistvu se osvežujejo s tem, ko dobimo nova poročila, ki jih potem vključimo v ta podatkovni model. Zdaj, še boljše bi bilo, če ne bi to bila poročila, ampak če bi dejansko v vsakem dogodku, kjer se nekaj spremeni, se tudi avtomatsko ažurira stanje na sledilniku oziroma v ustreznih podatkih, iz katerih se potem sledilnik napaja. Torej, tukaj imamo dva načina gledanja tega, kaj so podatki. Prvi način gledanja je, da je to neka preglednica, da je to nek dokument, ki ga pač enkrat na dan pošlješ nekomu in je to neko delo in breme in tako naprej za vse tiste, ki morajo potem te podatke zbirati. Drugi način, ki je meni dosti bolj všeč in ki ga na nek način sledilnik tudi predstavlja, je, da v bistvu gre tukaj za prikaz rezultatov na neki športni tekmi. Torej, tako igralci kot tudi publika gledamo, kaj se dogaja, in gledamo tisti rezultat. In rezultat mora biti zmeraj ažuren, mora biti zmeraj natančen in vsi se na podlagi tega rezultata lahko orientiramo. In to je način, ki ga sledilnik predstavlja in ki pač v prihodnosti upam, da bo boljše razumljen in uporabljen. Torej, da imamo tukaj na sledilniku neko stanje razmer, kjer zmeraj lahko kdorkoli pogleda, kaj se dogaja, da razume, kakšno je stanje in temu pač prilagodi svoje delovanje, obnašanje in pa tudi ukrepanje. Kako pa se je na sledilnik odzvala stroka, širša stroka in tudi seveda del strukturne politike, ne zlasti tiste, ki naj bi na osnovi teh vaših prikazov usmerjala in pa sprejemala odločitve glede ukrepov? Jaz mislim, da dobro, zato ker smo z dr. Bejović odprli zelo odprto komunikacijo in tudi zgradili neko zaupanje, tako da dobivamo dnevno njihove podatke. Po drugi strani pa mi tudi delimo naše napovedi in predloge s to strokovno skupnostjo nazaj. Tako da za bolnišnice smo tudi razvili poseben prikaz za pregled kapacitet bolnišničnih postelj in enot za intenzivno terapijo, ki ga mi recimo ne objavljamo na naši strani, ampak ga nudimo samo stroki nazaj. In pa se mi zdi, da se vedno več ljudi tudi v stroki zaveda, da so pomembni dobri podatki za nadzor epidemije. Tako da zdaj, kako hitro bomo pa prišli v to, kar je Aleks omenil, v ta način, v katerem bomo lahko te podatke tako rečeno imeli žive, to pomeni dejansko stanje, bo pa v bistvu vplivalo na to, kako bomo v prihodnje lahko hitreje reagirali na naslednje izbruhe, ki se bodo eventualno pojavili. Ja, doktor Jakulin, so tudi vaše izkušnje take, glede odziva
Recimo, vendar živite v neki drugem okolju, ne? Imate druge izkušnje. No, se pravi, tukaj so ljudje, ki razumejo podatkovno razmišljanje in tem ljudem je sledilnik všeč. So pa tudi ljudje, ki na nek način še zmeraj živijo v preteklosti, za katere so podatki neka osebna preglednica, ki podatkov ne delijo in nočejo deliti z drugimi, ker si jih jemljejo za svojo osebno last in svojo moč. In tem ljudem je pač sledilnik na nek način grožnja ali pa dodatno delo. Tako da ne morem reči, da vsi, s katerimi smo imeli opravka, so bili navdušeni nad sledilnikom. Nekaterim, kako rekel, smo dobili tudi take dosta neuljudne zavrnitve, pa ne bom se spuščal v to. A lahko z vašim modelom predvidite tudi, kako dolgo bo ali pa bi epidemija trajala, glede na sprejetje ali pa nesprejetje ukrepov? A se da kaj o tem reči? Se. Torej, naši modeli so na nek način neki scenarij, neke ekstrapolacije tega, kaj se bo dogajalo pri nekih predpostavkah. In najpomembnejša predpostavka tukaj je, kako se bomo ljudje obnašali. Če bi se ljudje recimo držali pravil, nikogar ne okužili, se ne pustili od nikogar okužiti, potem bi ta zadeva zelo hitro izvenela in zginila. Ampak dokler imamo med sabo ljudi, ki pač kot prvo mislijo, da niso okuženi in so in potem okužijo druge, in pa take, ki mislijo, da se ne bojo okužili ali pa mislijo, da drugi pazijo nase, na ta način se pač okužba širi. Tako da modeli in simulacije nam povejo, kako se bo obnašalo ob predpostavki tega, kaj bomo mi počeli. Ne morejo pa napovedati, kako se bomo mi obnašali, ker mi lahko se obnašamo tako ali pa drugače. Tako da to nam je na nek način neko orodje. Lahko rečemo, lejte, če boš šel ven, boš moker, razen če vzameš dežnik. To ti model lahko pove, dosti natančno. Ne moremo pa mi napovedati, ali bojo ljudje vzeli dežnike sabo ali jih ne bojo vzeli. To je na koncu od njih odvisno. In mogoče modeli lahko pomagajo razumeti, kaj se bo zgodilo, če ne bomo imeli mask, če se bomo okužili, če bomo potem to okužbo še širili vede ali pa ne vede med drugimi. Še nekaj v zvezi s tem me zanima, a se je mogoče narediti tudi nekajmesečne napovedi gibanja epidemije, če bi z ukrepom tak ostanite doma, preprečili znaten del okužb. In če bi lahko recimo z modelom napovedali uspeh pri eventualnem drugem valu epidemije, bi šlo to? Torej, mi lahko dosti natančno napovemo, da če se ljudje ne bojo držali teh navodil, da se ne okužijo in ne okužijo drugih, bo potem to še ena gripa, ki jo bomo mogli preboleti vsako leto in ko bo pač toliko in toliko milijonov ljudi pobila. Tako se bo zgodilo, če tega virusa ne bomo iztrebili. Če pa bomo res pazili in če se bo cel svet povezal v tem, potem lahko to zadevo izkoreninimo, pa zraven izkoreninimo še gripo, pa še prehlad, pa še kakšno drugo bolezen in potem bomo vsi lahko toliko bolj svobodno živeli in bili toliko manj bolani. In to je vse od nas odvisno. Nas samih. Nas samih. Glejte, zanimivo, ravno ob korona krizi se je pojavilo povsod po svetu, ampak tudi pri nas, kar nekaj teh matematičnih modelov, ki so napovedovali potek oziroma slabo poznan virus spremljali. Za ta virus se tako reče, da je zelo, pravi, da je prefrigan, da prelisiči v bistvu tudi celico. No, napovedi teh modelov so se pa pokazale kot dokaj nezanesljive. Kako se pa potem vi spopadate v takih situacijah z modelom? V bistvu se ne spopadamo, sprejemamo, da je tako, kot je. Na začetku, ko je bil ta virus neznan, je bilo potrebnih ogromno predpostavk o obnašanju in delovanju tega virusa. Zdaj, skozi pretekle tedne smo se že marsikaj naučili o tem in imamo dosti bolj jasen
model dejansko poteka bolezni in širjenja in tako naprej. Tisto, česar pa nikdar ne moremo napovedati, kako se bo ljudje obnašali. In večina teh epidemioloških modelov predpostavlja, da ljudje ne bodo naredili nič. In potem imamo neko v začetku eksponentno rast, ki se potem počasi umiri, ko je dobršen delež populacije že imun. V tem primeru je to toliko smrtonosen virus, na katerega dokaj velik delež prebivalstva ne bo nikoli razvil imunosti. In je ta model neprimeren. In potem se ljudje začnemo drugače obnašati, in s tem v bistvu tudi upočasnimo širjenje te bolezni. In pač lih to obnašanje je tisto, kar model pokaže kot netočnega. Ker pač model je grajen na neki predpostavki obnašanja in na neki predpostavki bolezni. Na začetku nimaš ne predpostavke obnašanja, ne predpostavke o bolezni, ki bi bila točna. Sčasoma pa so tvoje predpostavke zmeri boljše. Tisto, česar ne moreš nikdar res dobro oceniti, kako se bo ljudje obnašali, ker dejansko ljudje se obnašajo tudi na podlagi tega, kaj model pove. In če to model, tukaj lahko zadevo zaustavimo, samo tako se moramo obnašati, dajmo maske gor, dajmo še posebej zmeri imeti masko, če smo v zaprtem prostoru z drugimi ljudmi, potem bomo na ta način bolezen ustavili. Če pa ljudje mislijo, tu je samo še ena gripa, briga mene, mi je vroče v maski, ali pa maska je predraga, si ne morem privoščiti, ali pa tudi tisti drugi nima maske, ali pa si bom šminko razmazala, potem se bo pa bolezen širila. Ja, Luka, kakšno vaše mnenje? Ja, moje mnenje je, da se velikokrat ti modeli, so pričakovanja glede modelov prevelika, ali pa se jih vzame ven iz konteksta. Skratka, vzame se samo nek zaključek, ki ga v modelu vidimo, neki medij to pobere, ali pa tudi neka v strokovni javnosti to vzame kot podporo za njihove odločitve. V resnici pa se dovolj ne poglobijo v sam model, v predpostavke, v razumevanje za modelom. Tako da iz tega vidika se mi zdi, da imamo potem te občutke, da so ti modeli brez veze, zato ker v bistvu so nepravilni, netočni, ampak kot je Alex rekel, pač ni tukaj pričakovanja, da so modeli točni. Model je lahko netočen takoj naslednji trenutek, če se predpostavke podrejo. Tako da iz tega vidika nam podstirajo modeli en pogled nad epidemijo, nad širjenjem, ki nam pomaga pri odločanju nam, vsakemu posamezniku, kakor tudi stroki in v bistvu politikom, ki v bistvu na koncu sprejemajo ukrepe, ki vplivajo na celo prebivalstvo. Tako da iz tega vidika se mi zdi pomembno razumeti modele kot take, kot orodje, kot pomožno orodje, ne pa kot tiste, ki napovedujejo prihodnost in rešujejo nek problem. Ravno tu so epidemiologi v bistvu začeli opozarjati, da recimo te modeli ne pobirajo parametrov dosti globinsko, da bi potem na osnovi tega dali bolj zanesljive podatke. No, pa bom spet vas vprašala tu, kako je z modelom, a recimo te pomanjkljivosti lahko korigirate z vašim inštrumentarijem? Jaz bi tako rekel, da najlažji način, da si predstavljamo nek model, je, da je to eno bonsai drevesce. In če hočeš, da se to bonsai drevesce razrase v neki lepi obliki, potem rabiš čas, rabiš strokovnjake in rabiš neke resurse in rabiš podatke. Tako da s časoma se da marsikaj narediti, ne moremo pa kar takoj vsega. Se pravi, vsaka dodatna predpostavka, vsaka dodatna znanstvena ugotovitev je v bistvu, jo je treba potem tudi vnesti v tak model. In hkrati poskrbeti, da se ta model potem ne poruši, se pravi, da ne odrežeš preveč in se drevo posuši. Tako da vse te zadeve v končni fazi so v bistvu na nek način neke ekonomske rastline, ki rabijo svoj čas, pa rabijo svoje resurse, zato da jih pač lahko razvijemo.
Poglejte, mnogo raziskovalcev se po svetu ukvarja, to so že rekli, ne, s temi modeli, ne, kako blizu priti ob bolezni COVID-19. Ne. Tako je recimo pred nedavnim Zuckerberg v Washington Postu navedel, da obstaja na Facebooku pač neka prikazana anketa o prijavi simptomov, kjer lahko ljudje napišejo, kakšne simptome imajo, recimo, ne. In recimo ti podatki naj bi potem pomagali pri napovedih raziskovalcev z univerze Carnegie Mellon, to so iz Duka, ne, je skupina COVID-19. In ob uspešnosti projekta bi lahko ponudili pogled v posamezna okrožja v ZDA-ju, v Združenih državah, glede porasta pacientov. In zanimivo, da je res na osnovi tega nastal interaktivni zemljevid, ki so ga teh indikatorjev, ne. In delo, seveda, bilo je kar nekaj kritikov glede tega globinskega zajemanja parametrov, ne. Delo samo poudarjajo sicer pomembno zaradi velikega obsega podatkov na platformi, vendar tako zbiranje podatkov lahko privede tudi do izkrivljanja, so raziskovalci sami rekli, ne. Potem ste seveda že nekaj govorili, a ne, vendar pa sprašujem, če lahko matematični model pri tako zelo velikem vzorcu, velikem številu podatkov, naredi neko korekcijo, ki bi potem naredila metodo bolj zanesljivo. No, načeloma lahko vsako anomalijo, vsako pristranskost ustrezno tudi korigiramo v modelu, ne? Če pač imamo čas in ljudi in vse ostalo. Se na vzorec. Ali je recimo veliki vzorci imajo večjo zanesljivost? No, odvisno, ne. Se pravi, večji vzorec načeloma boljši, ampak če je to pristranski vzorec, je pa to slabše. Če ta pristranskost ni jasna, je tudi slabše. Naprimer, če te Facebook vpraša, povej mi svoje simptome, ne, pa te potem še en drugi program vpraša, povej tvoje simptome, pa še tretji program, potem na neki točki ne boš več vnašal teh podatkov. Ne, tako da tukaj je problem, ko je nepar različnih nekompatibilnih načinov zbiranja podatkov, ki potem med sabo ne komunicirajo, in potem na koncu imamo slabše, kot da bi imeli samo eno študijo, ki je pač pravilno narejena in potem ljudje nimajo občutka, da so to že 3-krat nekomu drugemu povedali. Ne? Torej, pač Facebook ima tukaj izjemno moč, ne? Tukaj pač na račun tega, da mi prostovoljno vnašamo novice in slike in vse ostalo, pač imajo oni dostop do gromozanske publike. Seveda pa to gre na račun tega, da potem te publike nima nekdo drug. Recimo nimajo tega dostopa naši mediji. Zato naši mediji ne morejo narediti takega zbiranja podatkov, takega vzorčenja. Tako da tukaj bi rekel, no, da bi mogla biti naša pričakovanja kot družba do teh velikih internetnih podjetij precej večja. Seveda se koncev tudi naša skupnost participira pri tem, ki ponuja take. Naša skupnost se pusti opazovati tem podjetjem in hkrati vnaša vse, kar mi od teh sistemov dobimo. Ne, tako da na nek način je to bolj ali manj naše delo, ki pač laufa po infrastrukturi nekoga drugega, pri tem, da lastniki te infrastrukture, in to je pač Zuckerberg in njegovi sodelavci, imajo tega v bistvu odličen dostop tako do podatkov, kot tudi do v bistvu denarja in naše pozornosti. Tako da, po moje, če nekomu damo tako moč, lahko tudi kot družba malo več pričakujemo od njih. Luka, kakšno pa vaše mnenje, vaš pogled na to? Tukaj bi dodal, da me preseneča, recimo, da države ne pritisnejo recimo na te podjetja, da bi se na nek način dobili te podatke, ki jih oni imajo. Ker v bistvu bi te podatki recimo oni prodajajo recimo drugim podjetjem, jih tržijo in tako naprej, anonimizirane in tako naprej. Po drugi strani jih pa ne moramo uporabiti za resen problem, ki ga imamo pred sabo. Tako da iz tega vidika je tle ena velika diskrepanca med tem, kaj te korporacije zbirajo v nas, kakšne podatke imajo, in po drugi strani, kaj imamo država, stroka na voljo v boju proti tej epidemiji. Ne? Tako da
Se strinjam, ne. Tukaj je vprašanje, zakaj recimo države ne pritisnejo bolj na ta podjetja, da bi recimo te podatke, recimo o mobilnosti in tako naprej, ki jih zdaj sicer do neke mere delijo tudi s širšo javnostjo, tudi delijo na načine, ki bi res uporabljali. Da bi lahko te podatke inkorporirali v modele, v boljše razumevanje dogajanja. Pred dnevi ste imeli tudi izjemno uspešen posvet znanstvenikov z namenom združiti moč institucije in znanstveno skupnost v boju proti COVID-19. Šlo pa je za virtualno srečanje, kar je res velik dosežek in izvedbe in števila udeležencev samih, ne? Kot navajate, je bilo v ospredju vprašanje, kako odpreti gospodarstvo, ki je zaostalo v teh razmerah. Lahko kaj več poveste o tem srečanju, virtualnem srečanju? No, kar je zanimivo, je, da je bilo na tem dogodku več poslušalcev, kot sem jih imel na predstavitvi pred največjim srečanjem statistikov v ZDA. Tako da je internet prav super stvar. V bistvu nas lahko poveže dosti hitreje, dosti bolj udobno in se moramo samo naučiti boljše uporabljati ta medij. Ja, Luka, vaše izkušnje? Ja, me se je presenetilo dejansko udeležba, že ko so prijavili tam okoli 100, sem bil presenečen pozitivno, potem pa prek live streama bilo, mislim, 850 udeležencev in predvsem diskusija, ki je potekala po predstavitvah, ki mislim, da je trajala še 45 minut, vprašanj, odgovorov in tako naprej, v zelo konstruktivnem okolju, pri taki množici ljudi v bistvu me je res pozitivno presenetilo. Tako da definitivno ljudi tema zanima, veliko je ljudi, ki so pripravljeni pri temu sodelovati. Tudi naša skupnost je na podlagi tega predavanja, tega zbora razširila, kar nekaj novih znanstvenikov se je pridružilo skupnosti sledilnic, ko smo zelo zadovoljni v bistvu s tem. No, glede na to, da vam je uspelo s sledilnikom postaviti izjemno uspešno platformo statističnega modeliranja in računalniške simulacije ob korona epidemiji, pa še sprašujem, če je lahko tak model možno kdaj v prihodnje uporabiti tudi na drugih področjih, recimo ekonomija, zdravstvo, potem tudi raziskave, prej smo v začetku govorili tudi o družboslovju, humanistiki in seveda še je takih znanstvenih področij, kjer... Mislim, podatki so od nekdaj ključni za uspešno vodenje gospodarstva, upravljanje kompleksnih sistemov in tako naprej. Tako da ta podatkovna znanost je sigurno vedno bolj pomembna za nadaljnji razvoj gospodarstva in držav. Tudi nekatere simulacije in modeli, ki so tukaj razviti, so vsekakor uporabljeni tudi za druga področja. Prav ta odprti pristop, dostopnost, pa omogoča, da dejansko se razvijajo do svojega polnega potenciala, ker jih lahko nekdo pograbi in v bistvu razvija naprej v neko smer, ki mogoče jo mi danes niti ne znamo predstavljati. Ja, doktor Jakolin. No, bi rekel, da vsekakor, ne, pač COVID-19 je svoj tak izgovor, da se je sledilnik osnoval. V resnici so te ideje uporabne še marsikaj drugje. Zdaj se pa znotraj sledilnika trudimo doseči podatkovno odličnost. Poskušamo te stvari res dobro početi. Poskušamo na dober način zbirati podatke, poskušamo res poskrbeti, da so ti podatki točni, poskušamo analizirati, poskušamo graditi neko interdisciplinarno skupnost. Ne? Tako da ta izziv ustvariti podatkovno odličnost je nekaj, kar definira sledilnik in kjer je lahko sledilnik potem uporaben tudi na drugih področjih.